A si seznanjen, da bi moral pred dobrim tednom na vaši šoli imeti predavanja gospod Tone Krkovič? Nobene objave nisem slišal, sem pa zvedel od sošolcev, da eno predavanje bo. Potem sem pa naenkrat zvedel na dan predavanja, da ga ne bo. Kako so vas pa obvestili, da predavanje odpade? Niso nas kaj dosti obvestili, bilo je nekaj na spletni strani, tako da smo se med sabo bolj sporočili pokar. Kako pa ti gledaš na to? Bi si želel takšno predavanje? Jaz bi se želel to predavanje, ker se mi zdi, da se na samo osamosvojitev Slovenije da zelo malo v šolstvu nasploh in se mi škoda, da se predavanje ključne osebe za osamosvojitev Slovenije pač ni mogli biti na naši šoli zaradi političnih nedoločenih profesorjev.